Gospe in gospodje, to je bila Urša Vidmar, članica baletnega ansambla Opera in balet Ljubljana. Še en aplavz, lepo prosim. Lepo pozdravljeni na še eni izdaji nagrad WebSi za spletne prvake. Lepo vas je videti v takem številu. Imeli smo nekoga, ki vas je štel, ko ste prihajali v dvorano in dejansko vas je tukaj noter 17 manj kot potencialnih kandidatov za mesto predsednika. Ne, res, pač Pahor je naredil en svoj koledar, ne, in bi vsak mesec on, če bi letošnji kandidati naredili koledar, na katerem bi vsak mesec en, imamo pokrito koledarje do 2023. Ampak ne bomo danes o tem. Danes ne pobiramo podpisov, danes si ne želimo vaših glasov. Danes vam dajemo možnost, če ste slučajno spregledali kaj finega v preteklem letu, da date temu svoje klike. Sicer pa danes tole ni sam začetek današnjega dogajanja. Tukajle smo že vse od 12. ure, kjer smo se družili na WebSi dnevu, kjer smo dejansko poslušali kar nekaj zanimivih predavanj. Bili smo priča okrogli mizi vplivnežev, kjer se mi je mogoče vtisnila v misli besede oziroma stavek enega od udeležencev, ki je rekel, pomembna je energija. To je bil tudi stavek, s katerim je bil potrjen TEŠ 6. Sicer pa je bilo danes, od pomladi naprej že zbiramo prijave in ves ta čas nas spremlja ta podoba balerine, zato tudi umetniški nastop, umetniška točka ob uvodu v današnji večer. In pa seveda, preden povemo karkoli o nagradah, radi imamo, če objavite kakšno sliko, kakšen tweet, kakšen zapis na MySpaceu, lahko greste na bulletin boarde tudi kaj napisati, če imate kakšen analogni modem s sabo. Ampak dajte hashtag po našem sloganu, ki se seveda glasi odličnost digitalizacije in digitalizacije odličnosti. Če slučajno za koga to preveč zatipkati, pa lahko uporabljate tudi hashtag WebSi, tudi to bo prijelo. Kot rečeno, 19 nagrad, ne kot rečeno, ker nisem še prej prebral, ampak 19 nagrad nas čaka izmed prijavljenih 103 projektov. In vse te projekte je pregledala 75 članska strokovna in poslovna žirija pod predsedstvom Roka Cudermana, direktorja trženja v Petrolu. Tisti, ki ste bili dopoldne že od začetka samega, lahko zablaskate tisti, ki ste bili tukaj na otvoritvi, da vidim, koliko vas je takih. Koliko vas je pa takih, ki ste prišli šele zdajle? Ni bilo cajt, je bilo treba tvitati, ne? Sam hotel sem postaviti nekako v kontekst, namreč 75 članska strokovna žirija je imela 103 projekte za pregledati, ne? Pri nagradi Kresnik ima zdaj 103 oziroma približno 120 slovenskih romanov, ki izidejo na leto samo 5 ljudi, ne? Tako da ne vem, a to pove kaj o manjši stopni pozornosti ljudi, ki se ukvarjajo z digitalnimi vsebinami. Ampak to so zgolj zlobna natolcevanja, zato v njih ne bomo. Najlepša hvala vsem sponzorjem, ki so nam omogočili, da smo danes tukaj. To so Lidl Slovenija, Marketing magazin, Weekend Media Festival, agencija Spekto, Hit Radio Center, Večer, Slovenska tiskovna agencija, Europlakat, IAB Slovenija, Edition Digital, računalniške novice, Network Akademija, Elaborat in Pikant Photography. Dajmo še za njih zaplaskati, ker moramo se jim zahvaliti, da bojo naslednje leto dali še več, ne, iz pospeševalnika so se preselili v kino Bežigrad, ker je najlepša hvala za gostoljubje. A imamo še kaj kart za nedeljo, je že vse šlo? Konc. Če ne bi vas povabil, nedeljo se tlele gleda finale, zdaj lahko se prešvercate noter, ostanete tukaj, danes se po žuru napijete, zaspite pod sedeži in se prebudite v nedeljo potem za finale. To je ena od možnosti, ampak pogledajte zdaj, kakšen je vzorc na tleh tega tepiha in si pojete hiteno tako malce pa hlaček, pa da vas pol, ko bojo čistili kino, ne bojo prepoznali in poslali ven. Zdaj pa dovolj
od mene, zdaj pa pejmo na resne stvari. Semkaj na oder vabim Roka Cudermana, direktorja trženja pri Petrolu, ki je bil, kot že rečeno, letos predsednik WebSi žirije, da nam pove nekaj besed za začetek. Še mečkam dvignem. Vse to je v redu, se sem tudi za rodija plačan, tako da. Bolj, kad je bil za grupijo. Mi bo tako ljubše. Dober večer. Dober večer tudi v imenu celotne žirije. Ko sem se pripravljal, kaj tukaj povedati, kar je več kot tisto vljudnostno in razmišljal o ekipi, ki je tukaj, sem prišel do ugotovitve, da upravljate enega izmed najlepših poklicev na svetu trenutno. Torej, spreminjate trende, razveseljujete ljudi, vzbujate zanimanje, prinašate v domove cel svet. Kaj si pravzaprav človek lahko želi še več? In morda, torej, da bo kakšna stvar koristna za naprej. Žirija je svoje delo opravila, nagrade so skoraj da podeljene, bodo kmalu, torej ozrimo se naprej. Pri vaših delih, ki jih morda že ustvarjate, jih boste začeli ustvarjati, morda dve stvari, dve zgodbi za navdih. Prva je izjava Alberta Einsteina, ki je rekel, ko imam problem in 1 uro, da ga rešim, 55 minut namenam razmišljanju o problemu. 5 minut je potem popolnoma dovolj za reševanje problema. In pri rešitvah, ki jih spravljate v delo, s katerimi lajšate ljudem življenje, mislim, da je pač si to vredno zapomniti in upoštevati. Druga pa je zgodba Anthony de Melota, Zlati orel, ki govori o tem, kako je jajce orla bilo položeno h kuram, torej in je zrasel oziroma se izvalil skupaj s kurami, celo življenje preživel z njimi, brskal za črvi, pa ves čas se oziral v nebo in gledal orle, kako visoko letajo pod nebom. In naj tudi današnji večer, torej ko se bomo družili in vse priložnosti, ki jih boste imeli, za poiskati družbo orlov. Letite visoko in z vašimi deli osvajajte svet. Hvala za pozornost, prijeten večer in naprej vsem, ki boste nagrade prejeli, iskrene čestitke, ostalim pa uspešno delo naprej. Najlepša hvala. Zaenkrat vam damo še mečkan počitka, preden preidemo na podeljevanje večine nagrad. Najprej bomo pa podelili nagrado kreativnega izziva za mlade WebSi prvake. Namreč WebSi in Lidl Slovenija sta letos združila navdih po ustvarjanju novih presežnih digitalnih zgodb. Offline in online sta se nerazdružno prepletla in nastal je Lidlov kreativni izziv za mlade WebSi prvake. Z njim so mlade do 30. leta starosti izvali z vprašanjem, kako družine z otroki preko aktivnosti na spletu pripeljati v fizično trgovino, da postanejo in ostanejo kupci Lidla Slovenija. Prejeli so 16 kreativnih rešitev, potem pa je komisija v zasedbi Nina Leskovar, Karmen Mlinar, Urška Mivšek-Sitar in pa Matija Škof izbrala 3 finaliste, ki so se danes predstavili na samem začetku programa. Med temi smo dobili zmagovalca, ki ga bomo razglasili sedaj. Na oder pa vabim Valentina Bufolina, vodjo marketinga v Lidlu Slovenija, in pa Matijo Škofa, direktorja projekta WebSi spletni prvaki, da podelita nagrado in obrazložita izbor zmagovalca. Tretje mesto. Dober telefon. Ja, to je treba njim pokazati. Ja. This partnership is not sponsored. Tako je. Ampak moram pohvaliti vaše jabolčno pecivo. Influencer. Pravi influencerji to delamo za ston, ker drugače ne bi preživel. Kdorkoli mi proda futer po 10 evrov je moj prijatelj in ga influencam. Tretje mesto. Kakšnim pritlehnim šalam se režite?
pritlehne zato, ker ne morem skočiti. Tretje mesto je dosegal s svojim idejnim projektom Timotej Škrlec. Lahko, evo, dej. Dovolimo bližnico, sicer prosimo vse, da se sprehajate tamle, da ne motite naših tehnikov pri delu. Drugo mesto sta zasedla Damjan Penič in Medeja Kraševec. To je zdaj ta muzika, ki se Superman še sprehaja kot Clark Kent. In pa prvo mesto Anže Ivanko. Ki se zdaj razpre in poleti. Naj povemo, da zmagovalec prejme vrednostne bone za 500 € v Lidlu, in mu sploh ni treba rešiti križanke v kvizu. Brezplačno udeležbo na konferenci Sample, to sem bil jaz enkrat ful vesel, ko sem šel kaj, pa sem pogruntal, da ni v hip-hopu, Websi dnevu in pa možnost realizacije ideje. Tako da, Anže, čestitke, če ne veš, kaj bi z bonom, ga lahko jaz prevzamem. Sicer pa bi prosil še Valentina, če pove par besed, zakaj so se odločili tako, kot so se. Najprej moram povedati, da je bilo teh vseh 16 del zelo kakovostnih in enostavno, ko jih prebiraš, ti kar grejo kocine gor. Na koncu smo imeli pač to tudi težko odločitev, da smo izbrali glavne tri, ki smo jih danes lahko slišali. Komisija je imela pa 4 kriterije, po katerih smo izbirali potem tudi zmagovalca. Fokusirali smo se seveda na izvedljivost, na ekonomičnost, na inovativnost in pa na zaželenost. In glavna nagrada, se pravi Anže, ti si točno to vse pokril, tako da upam, da bomo kmalu tudi to implementirali. Najlepša hvala. Že se znajdu se, si naredil take stvari, ki so zelo podobne s Tikizom. Ostali od lan majhen, bomo to ponudili tle zraven. Vse je všteto v stroške. Najlepša hvala, vas lahko prosim še, da stopite zraven za eno skupno fotografijo. Evo ga, tamle, na sredco. Vzad stojijo, da lahko tudi mene dobijo na odru, kadar sem sam. Na sredi. Tanka ponovadi sedi eno vrsto pred vami, takrat se Tomič usede v kinu pred vas in to je pa to 2,10 metra, čez kjer je, da vidiš. Najlepša hvala. Vsem naj ideje tečejo še naprej. Lepo uporabo telefona želim. Matija, ti pa ostaneš gor. Tale mikrofon, mislim, da tega mikrofona ne bomo več potrebovali, tako da ga damo gor. Dol, gor, dol, nekam. In pa na oder vabim znova Roka Cudermana, ki bo pomagal podeliti vse te nagrade. Imamo jih kar še nekaj, tako da bomo počasi začeli. Družbena omrežja je prva kategorija nagrad, ki bo podeljena in to je tudi ena najštevilčnejših kategorij. V njej se je znašlo kar 11 potegovalcev vse za te nagrade. To je res legitimen termin, pejte vprašati Hladnika na ZRC-ZU, če ne verjamete. Družbena omrežja. Poglejmo si, kdo so bili 3 najboljši. Družbena omrežja. 3. mesto. Facebook stran Dunkin Devils, agencije Honey Badger. 2. mesto. Formula strasti, Renault Nissan Slovenija in agencija Mediodrom. Websi spletni prvak 2017 v kategoriji družbena omrežja pa je vlog Pomotar Minuta, tudi Pomotar SP. Eden najporabnejših in najbolj vsebinsko zanimivih vlogov pri nas, ki s pridom izkorišča digitalni moment. Res kvalitetno narejeno, tip ima občutek za publiko in vidi se, da zadevo dela z dušo. V videih so iskrena čustva. #respekt. Čestitke
Ciril je pogruntov pravila igre. Namreč, da nagrajence vabimo, da pridejo na oder že takoj, ko se zasliši njihovo ime, da bomo končali s tole prireditvijo še pred nedeljskim finalom košarke, sicer nas bodo tukaj vrgli ven iz kina Bežigrad. Tako da čestitke, še ena fotografija. In tisto, če bi se slučajno zanimalo, kaj je tisto besedilo po razglasitvi, pri vsakem zmagovalcu smo posneli še mnenje enega od žirantov, zakaj je prav ta oseba ali projekt zaslužen za nagrado. Hvala, Ciril, gledamo, kje imamo transparente, Čiro, Care. Mi pa kar nadaljujemo z naslednjo kategorijo, to so družbeno odgovorni projekti. Tretje mesto. Botrstvo. Trije zimski botri. Zveza prijateljev mladine Ljubljana, Moste in agencija Synchro. Drugo mesto. #Passion for Life na Wings for Life World Run. Renault, Nissan Slovenija in agencija Mediodrom. Vepsi spletni prvak 2017 v kategoriji družbeno odgovorni projekti pa so Lahko nočnice, projekt A1 Slovenije in agenciji Grej Ljubljana ter Enki. Fantastično zastavljen projekt, izjemno dobra izpeljava, koristne povezave med starejšo in mlajšo generacijo prek sodobnih tehnologij. Projekt na zelo subtilen in pozitiven način vpleta problematiko starostnikov v sodobno okolje. Vredno vsake pohvale. Na oder, torej, vabimo Enki, Grej in pa A1. Lepo je videti, lahko došli se tudi širijo, kolikor spremljate ta projekt v vse sfere. Čestitke, moramo povedati seveda tudi tele Vepsi nagrade so zelo primerne, če greste čez 2 tedna na koncert Ghostface Killa, lahko bolj se derete v Wu-Tang in tele Vepsi nagrade kažete v luft. Najlepša hvala in čestitke. Inovacij pa nam očitno ne manjka. Inovativni digitalni projekti so naslednja kategorija in tukaj so imeli kar, reci in piši, 13 kandidatov za najvišja mesta. Kdo so bili vrhni trije, Smetana, na vrhu lonca pa bomo videli zdaj. Inovativni digitalni projekti. Tretje mesto. Lidlova jogurteka, podjetja Lidl Slovenija in agencije Mediodrom. Drugo mesto. Lidlovih 10 let, Lidl Slovenija in agencija Luna TBWA. Vepsi spletni prvak 2017 v kategoriji inovativni digitalni projekti pa je mobilna aplikacija Triglav Rekord, zavarovalnice Triglav in agencije Pristop. Prvo mesto v App Storeu med top 3 aplikacijami in drugo mesto na Google Playu med top 3 aplikacijami povesta vse o inovativnosti aplikacije in Pristop. Čestitke torej Triglavu in Pristopu za to nagrado. Ne bo treba letos sicer verjetno aplikacijo na novo predelati, ker je Prevc zamenjal smuči. Tako da še fotografija, ta da bi bila lahko v skoku, ne statična. Tako da čestitke, še en aplavz za najbolj inovativni digitalni projekt. Kdo pa bo spletni prvak Vepsi med javnimi in nevladnimi organizacijami, zveste sedaj. Javne in nevladne organizacije, NVO-ji. Tretje mesto. Projekt Dron Bonton, javne agencije Republike Slovenije za civilno letalstvo in agencije 101. Drugo mesto. Spletno mesto Mala ulica, javni zavod Mala ulica in agencija Inovativ.
Vepsi spletni prvak 2017 v kategoriji javne in nevladne organizacije pa je projekt prenova spletne strani Centra urbane kulture Kino Šiška. Center urbane kulture Kino Šiška in agencija Kofein Design. Odlična arhitektura in super dizajn, spletno mesto uporabniku, ki ve, kaj išče, pregledno poda vse informacije, ostale pa popelje skozi zanimivo zgodbo Kina Šiška. Čestitke, torej Kino Šiška, Kofeinom. Dobro, nisem vedel, priznam, nisem vedel. Prej, ko sem naredil to šalo o Ghostfaceu, nisem vedel, tako da zdaj vemo, da bo tam vsaj en ta W se dvigal v luft. Evo, tako da, kaj je? Ne, nisem vedel, da ste, mislim, vedel sem, da je Ghostface, ko imam karto kupljeno. Ni mi je treba dati za influencanje, hvala. To delam z dušo, ne za 7 jurjev kot trkaj. Čestitke. Ta zadnja šala je bila nanosna popoldansko okroglo mizo, kjer je Trkaj rekel, da stvarmi, s katerimi se ne strinja, pač za 7 jurjev, pač se raje odpove temu denarju. Jaz sem pa takoj povedal, da če ima kdo za influencati suhomesne proizvode, tudi doručak gre influencati ali pa vampe, če treba, se bom potrudil. Mediji so naslednji, torej kdo bo dobil Vepsija v Kočevskih gozdovih? Tretje mesto. Posel danes na siol.net, podjetja TS Media. Drugo mesto. Onaplus.si, podjetja Delo. Vepsi spletni prvak 2017 v kategoriji mediji pa je spletna stran Vala 202, javni zavod RTV Slovenija, drugi program Val 202. Val 202 zadnja leta bolje leži na spletu, saj dokazuje, da lahko radio prevodi v digitalni dobi. Zvočne vsebine, raznolike po svoji usmeritvi, na vse možne načine ponujajo uporabnikom. Poslušanje je sedaj tudi na spletni strani v prvem planu. Bravo, ekipa! Čestitke, torej Valu 202. Vidimo, koliko dobre plače imajo tam, da morajo ljudje bolj še podcaste snemati. Anže, ne slišimo te, kako komentiraš. Skoki so bili 2 kategorije nazaj. Zdaj pa poglejmo, kdo nam je najbolj razgibal palce na obeh rokah, kdo je najboljša oziroma kaj je najboljša mobilna aplikacija. Mobilne aplikacije. Tretje mesto. Troljo, prvi slovenski chatbot, podjetji Val skupina in ljudje. Drugo mesto. Mobilna aplikacija Triglav Rekord, zavarovalnice Triglav in agencije Pristop. Vepsi spletni prvak 2017 v kategoriji mobilne aplikacije pa je mobilna aplikacija Triglav Vreme, zavarovalnice Triglav. Aplikacija je skrbno idejno zasnovana, oblikovana in tudi v celoti izvedena. Njena uporaba je prijazna, vsebine pa zelo koristne in predstavljene na ustrezen način. Čestitke. Naj omenimo sicer, da aplikacijo Triglav Vreme še posebej radi uporabljajo češki planinci, da vidijo, grejo na Triglav lahko v Japankah ali morajo slučajno mokasinke gor dati, ker bo slabo vreme. Čestitke. Ne smem motati svečanega trenutka fotografije. Najlepša hvala. Po mobilnih aplikacijah pa sledijo posebni digitalni projekti. Teh je bilo v igri kar 11. Poglejmo, katerih 8 ni ostalo na tleh montažne kabine. Posebni digitalni projekt. Tretje mesto. VR Ptica, inovativno doživetje za vsakogar, projekt Telekoma Slovenije in agencije Render Space. Drugo mesto.
Outstanding.si, ocenjevanje Europlakat in agencija Spektro informacijske tehnologije. Websi spletni prvak 2017 v kategoriji posebni digitalni projekti pa so Sketchoholiki, spletna oddaja podjetja ProPlus. Odlično, ustvarjalno povezuje medijski potencial s problemom ustvarjalcev in, kar je zame najpomembneje, z lokalnimi vsebinami konkurirati globalnim vsebinam ni mačji kašelj. Čestitke za idejo in izvedbo. Čestitke. Ja, ste pa zrihtani fakti, toj. Pa še Brgat. Brgat, ti si se pa obril, a? Evo, čestitke torej Sketchoholikom. Za tole začela se je že njihova druga sezona, to lahko povemo, spremljate jih lahko povsod. Mislim, da je druga ali tretja oddaja, evo, to. Tretja je že. Tretja sezona je potrjena, evo, človek z ProPlusa je povedal. Super, splača se dobiti Websija. Izvolite, Saša pa je dal. Dast, sem začel topiti. Spletne trgovine. Upam, da nisem preskočil kakšne. Poglejmo, če sem prav prebral. Poslovne spletne strani. Tretje mesto. Voda, zgodba o čudežu narave. Voda 902, podjetja Voda 902 in agencije Demar. Drugo mesto. Vsebinski spletni portal Vse bo v redu. Zavarovalnica Triglav in agencija PM, poslovni mediji. Websi spletni prvak 2017 v kategoriji poslovne spletne strani pa je projekt Osmisli.si, podjetja Osmisli.si. Zanimiva poslovna ideja je jasno predstavljena ob prvem stiku s spletnim mestom in uporabnik hitro pride do cilja. Spletno mesto je zelo učinkovito in ciljno usmerjeno, jasno komunicira ponudnikom in strankam koristi. Čestitke torej za Websija, za najboljšo poslovno spletno stran. Omisli.si, ne osmisli. Omisli.si, evo. To je to, lani smo imeli tehnične težave, letos imamo moderatorske težave, pač nek mora en glitch se narediti, da imajo mediji o čem kaj pisati, ne, če ne, o čem bi potem nova pa Lady pisala naslednji teden, če se ne bi kaj zmotil na odru. Zdaj pa, moramo vedeti, kar 17 je bilo teh poslovnih spletnih strani, najštevilčnejša kategorija, sledijo pa, kot že prej obljubljeno, spletne trgovine. Spletne trgovine. Tretje mesto. Spletna stran t2.net, podjetja T2 in agencij Enki ter Red Orbi. Drugo mesto. Rast spletne trgovine Mercator pomlad 2016-2017 podjetja Mercator. Websi spletni prvak 2017 v kategoriji spletne trgovine pa je spletna trgovina Sui. Sui find geometry, Simona Korošece, Spet in agencija Ideas. Spletna stran odraža filozofijo in karakter znamke Sui. Elegantno, minimalistično, preprosto, jasno. Tako kot nakit. Stran je čista in diha s produktom, ki ga prodaja. Čestitke. Sui. Očitno bomo kmalu na njihovi strani lahko kupili tudi nakit iz lesa in akrilnega stekla v podobi Websi nagrade. Ali mogoče nekaj naštimo, da so naslednje leto proizvajalci te nagrade? Ne sam tle, da ven mečem te ponudbe. Rihtam biznis, 20% date, če se zmenite in to je to. Najlepša hvala. Sledi pa še turizem. 8
jih je bilo prijavljenih turističnih projektov, mi pa pogledamo, kdo so bili sveta turistična trojica. Turizem. 3. mesto. Vizit Kamnik spletna stran, Zavod za turizem, šport in kulturo Kamnik in agencija GoClick. 2. mesto. Spletno mesto Hoteli Bernardin, Hoteli Bernardin in agencija AB Studio. Websi spletni prvak 2017 v kategoriji turizem pa je projekt Wilderness in Habitat Slovenija, podjetja Autotrade in agencije Demar. Spletno mesto primerno nagovarja ciljno publiko, hkrati pa njegova oblikovna podoba prižiga uporabnikove emocije, ki so pomembne pri odločitvi za tovrstne turistične storitve. Lepa združitev narave in spleta, kvalitetno pripravljene vsebine, napisane s kančkom humorja. Čestitke, če boste rabili koga, da vam statira kot medved, se midva s Taretom javva, lahko kadarkoli. Moramo povedati, sicer še ena stran je, ki je tudi skoraj da dobila nagrado, ampak je izpadla. To je turistična spletna stran občine Bled, kjer ko klikneš na njo, ne smeš jeti dol več, manj kaj en dan. Možno se vsaj 25 ur sicer ti računalnik zablokira. Ampak tukaj imamo zmagovalce. En aplauz še za nje. To je to za ta denar, evo. Pridete, dobite nagrado, lahko sedete nazaj. Zdaj pa nadaljujemo. Najboljše uredništvo, kakor vam je pač lektor naročil, da morate to izgovoriti, meni ni nihče, zato sem raje obe varianti. Poglejmo. Prejemnik nagrade za najboljše uredništvo je projekt, ki je med vsemi dobil največ točk za uredništvo. V 2017 nagrado prejme projekt Lahko nočnice, podjetja A1 Slovenije in agencij Grej Ljubljana ter Enki. Zelo lepa iniciativa, ki je oživela tudi v praksi, kar pomeni, da so prodajni cilji učinkovito doseženi. V otroškem svetu in velikokrat tudi v svetu starejših je preprostost in hitra interakcija brez odvečnih besed odločilna. Enak občutek dobimo tukaj, vse na svojem mestu. Lahkonočnice sicer, torej povedati, najdete tudi na Soundcloudu, kar je super za dolge vožnje, če imate mulce vzati v avtomobilu, ker je bolj to poslušati, kot Ribiča Pepeta že 800. To je ta posttraumatski stres sindrom sodobnih staršev. Najlepša hvala in seveda čestitke. Poglejmo si, kdo nam je nudil najboljšo uporabniško izkušnjo. Nagrado za najboljšo uporabniško izkušnjo si delita dva projekta. Z najboljšo uporabniško izkušnjo se ponaša mobilna aplikacija Triglav Rekord, zavarovalnice Triglav in agencije Pristop. Ideja podpira pozicioniranje Triglava kot digitalno napredno in inovativno podjetje. Uporabniška izkušnja je dobra, gledalcu omogoča, da prek aplikacije aktivno sodeluje in s tem nagradi samo spremljanje tekmovanj. Čestitke torej za trenutno rekordno stanje na odru. In če gre verjeti glasu s posnetka, nas čaka še nadaljevanje. Nagrado za najboljšo uporabniško izkušnjo prejme tudi mobilna aplikacija Triglav Remo, zavarovalnice Triglav.
Odlična strategija z odlično uporabniško izkušnjo, zelo dobra in uporabna aplikacija. Dobesedno dodatni prosti met. To, kar dela Dragič strice. Gleda tukaj, danes nihče pa ni skočil naprej v ribco, v raketo. Tako, evo. Dajmo se še enkrat fotografirati, če slučajno prejšnja ne bi delovala. Ziher je ziher. Vidite mi, zdaj že toliko fotografij, tle jih boste lahko za dokumente dali. Ni pa vse samo seveda. Ja, fino je, da so stvari tudi lepe na pogled, da oko počije. Kdo nam je zagotovil in ponudil najboljše oblikovanje? Tudi nagrado za najboljše oblikovanje prejmeta dva projekta. Z najboljšim oblikovanjem se ponaša projekt #Formula strasti podjetja Renault Nissan Slovenija in agencije Mediodrom. Sveža dinamična kampanja, ki izkorišča sodobne možnosti družbenih omrežij. Dobra offline-online integracija. Čestitke. Torej, trenutno se vse, kar je bilo online, integriramo zdaj še v offline. Čestitke. In pa znova imamo torej dvojno titulo. Kdo je drugi, ki se bo okitil z njo v kategoriji najboljšega oblikovanja? Nagrado za najboljše oblikovanje pa prejme tudi agencija AV Studio za projekt Začuti AV Studio. Žiranti pravijo, všeč mi je drugačnost, kar prispeva pri doseganju ciljev, čas na strani, ker je zanimivo. Oblikovno odlično, stran je futuristična in idejno super izvedena. Na oder torej prihaja AV Studio. Če sem si prav zapolnil naravnosti iz Velenja. A ste Velenje, ne? Ste Velenje. Tako gangst, Velenje in Ljubljana. Velenje je tako gangsta mesto, da še reka, ki teče skozi nje, paka, paka. Zato ne smem več nastopati na rep žurih tam. Hvala. Čestitke. Zdaj pa, kdo je zmagovalec ljudstva? Je to mogoče trenutni Instagram kralj Slovenije? Ali kdo drug? A Pahor je bil tle v igri? Ne, ni bil. Škoda. V redu, poglejmo, kdo je zmagovalec ljudstva. Zmagovalec ljudstva je projekt, ki je med vsemi dobil najboljše ocene strani ljudstva. Nagrado prejme vlog Komotar Minuta, Ciril Komotar, SP. Način zanimiv, neformalno način komuniciranja, ki nakratko povzema ključne informacije in ne dolgočasi uporabnika. Vsebino, ki je sicer namenjena določenemu segmentu, navdušen sem nad avtomobili, naredi zanimivo za širšo populacijo. Avtor se potrudi, da vedno najde nekaj novega in to predstavi na njemu lasten, humoren in že prepoznaven način. Tokrat brez hashtaga respekt, tega dam jaz, hashtag respekt. Mogo bi se pripeljati, veš, na oder ti. Ja, sej ne, mogoče to, kako je bilo v BoJack Horsemanu, veš, z Drone Throneom ali pa kaj tasga. To bi bilo nekaj avta, pač težko tle na gor. Ni treba, prav ni treba še enkrat slikati, ne, imamo, to je. Tako, novost tekmovanja, dajmo še en aplav za Cirila, dajmo še en aplav za Cirila. Hvala, ker nimaš kamere s sabo, ker smo upali, da bomo mi tudi v minuti noter. Vsi so sem prišli sam zaradi, jaz rekel, mogoče smo pa Ciril posnel in pol ne snemaš, hvala. Jaz bi mu kar vzel.
to je neodgovorno. Novost tekmovanja WebSi spletni prvaki v letu 2017 pa je izbor najdigitalca. To zdaj smo ratali, kaj še za fotografijo, ali? Organizatorji z nagrado nagrajujo osebo, ki je v preteklem letu najbolj zaznamovala slovensko digitalno sceno in je sodelovala pri projektu, ki je bil A. kakovostno izveden, B. pomeni inovacijo v slovenskem digitalnem prostoru in C. je dosegal konkretne učinke oziroma zastavljene cilje. Nominiranec je lahko sodeloval tudi pri več tovrstnih projektih. Posebni ožji žiriji za izbor najdigitalca je v letu 2017 predsedoval Rok Cuderman, sicer tudi predsednik WebSi žirije. Njena 7-članska sestava pa je bila Jaka Lenartič Enki, Jernej Špende Grej Ljubljana, Leja Lipovšek Medwise Performance Marketing, Primož Žižek Laborat, Radovan Arnold, Arnold Vuga, Rok Cuderman Petrol in Urška Saletinger Infinum Si. Izmed vseh nominacij so se v ožji izbor uvrstili 3 nominiranci. Ker vsak močno izstopa na svojem področju, se je žirija odločila, da nagradi 3. Inflacija nagrad, to je za aplavz, to je za aplavz. Lani še nobene nagrade za najdigitalca, letos kar 3, to super. Evo, to je gospodarska rast, Gregor, lahko si prvoščimo. Dajmo prvega pogledati. Najdigitalec 2017 je Dejan Rajkovič, direktor direktne prodaje Adriatic Slovenica. Dejan s svojimi strokovnimi kompetencami, z dobrim poznavanjem tehnoloških in medijskih trendov, kot tudi branže, v kateri deluje, evidentno dodaja vrednost. Uspešno vodi in motivira preostali interni tim, s katerim gradi uporabne digitalne produkte, ki bodo v prvi vrsti koristili končnemu uporabniku in posledično podjetju. Naj bo ta naziv potrditev angažmaja in svež veter, ki bo napolnil jadra za prihajajoče izzive. Štekate Adriatic jadra. S vetrom v jadrih, torej na oder. Seveda to moram povedati, kljub temu, da ste se vsi nagrajenci do zdaj že slikali tukaj na odru v Slaviju, da se potem tudi še po prireditvi ustavite zunaj pred našo fotosteno in se fotografirate tudi tam. Nadaljujemo. Najdigitalec 2017 je Dušan Boldin, digitalni strateg AB Studio. Dušan obvlada digitalno sfero v najširšem pomenu besede. Kot strateg v kakovostni agenciji je strankam zagotavlja celovit pogled na njihove digitalne in poslovne priložnosti ter od začetnega razmišljanja do izvedbe zagotavlja vrhunsko kakovost. Odlikuje ga radovednost po testiranju novih tehnologij in marketinških konceptov, ki navdihujejo tudi preostalo ekipo k preseganju obstoječih rešitev. Dušan je eden od ključnih ljudi pri razvoju slovenskega digitalnega prostora, ki si več kot zasluži priznanje. Dušan je vse do konca razglasitve čakal na svoje mesto, ker ni mogel verjeti, ali je to res on, ali je mogoče kakšen drug Dušan iz agencije z istim imenom. Tako da, čestitke. In še tretji najdigitalec. Najdigitalec 2017 je Matej Praprotnik, pomočnik direktorja za strateške vprašanja Javne zavoda RTV Slovenija, Radio Slovenija.
Čeprav je večini poznan kot radijec in moderator dogodkov, je Matej vsekakor tudi ambasador digitalizacije na področju radija in premikanja meja sprejemljivega znotraj javnega zavoda RTV. Občudovanja vredni so tako njegova inovativnost, motiviranost kot visok nivo kakovosti komunikacije medija, ki ga vse skozi vzdržuje in nadgrajuje. Njegovo navdušenje nad tehnologijami je zelo nalezljivo in hkrati oprijemljivo, kar se vidi tudi v realizaciji projektov. Zato si vsekakor zasluži ta naziv. Nekaj je drug pa tej Praprotnik zvala. Čestitke, še fotografija. To je njegova druga najnagrada letos, takoj za titulo Kralj bednih panov. Ampak ga imamo radi imamo te pane. Čestitke Mateju. Mi pa nadaljujemo z najdigitalno kampanjo. Websi spletni prvaki izpostavljajo in nagrajujejo presežno celostno digitalno komunikacijsko kampanjo. Najdigitalno kampanjo 2017, ki mora zasledovati vnaprej določene kriterije. Komunikacijske aktivnosti kampanje morajo biti: prvič, sistematično načrtovane, torej imeti določene cilje, ki jih je bilo možno izmeriti, drugič, se odvijati daljše obdobje in tretjič, biti osredotočene na digitalna okolja in orodja. Lahko so sicer podprte tudi z nespletnimi oziroma, če kdo ne razume slovensko, offline aktivnostmi, vendar predvsem kot podpora. Najboljšo digitalno kampanjo izbira posebna žirija, ki v 2 krogih ocenjevanja določi zmagovalca. Tako kot za predsednika. V drugi krog se uvrstijo najboljša 3 prijavljena dela, med njimi žirija izglasuje najboljši projekt. Posebni ožji žiriji je v letu 2017 predsedoval Rok Cuderman z Petrola, ki je tudi predsednik Websi žirije. To sem vsakič napisal, pač moramo povedati te titule, se opravičujem. To je njena 8-članska sestava, pa poleg Roka Cudermana še Jaka Lenardič Enki, Jernej Špende Grej Ljubljana, Leja Lipovšek Medwise Performance Marketing, Matej Praprotnik, Radio Televizija Slovenija, Primož Žižek E-Laborat, Radovan Arnold, Arnold Vuga in pa Urška Saletinger Infinum SI. Med 16 prijavljenimi projekti so se v drugi krog uvrstili 3, ki so dosegli največje število točk. Med njimi je ožja žirija nato izbrala kampanjo, ki je izmed vseh prijavljenih najbolj izstopala. Žirija v zgoraj omenjeni sestavi se je odločila takole. Najdigitalna kampanja 2017 je globalna digitalna kampanja Slovenija Make New Memories, slovenske turistične organizacije in agencije PM, poslovni mediji. Žirija pozdravlja odločitve, s katerimi odločevalci podpirajo digitalizacijo, v tem primeru turizma, na globalnem trgu. Žirija je kot izstopajoč izpostavila predvsem element kakovosti oglaševalskih napotkov, ki govori o resnosti načrtovanja in odgovornosti do razvoja panoge turizma. Kampanja je kreativna, segmentacija pa natančna. Uporabljeni so smiselni komunikacijski kanali. Tako učinkovito in namensko investiranje državnih finančnih resursov, ki je merljivo in v skladu z visokimi standardi stroke, je vsekakor spodbudno za slovensko digitalno stroko. Kampanja dosega širše učinke, saj spodbuja integracijo drugih poslovnih modelov po Ljubljani, tudi v drugih panogah, ne le turističnih. Pozitivni učinki kampanje so tako vidni tudi v tradicionalnih kanalih poslovanja. Postali smo turistična destinacija, v kateri pišejo tudi veliki tuji mediji. Globalna digitalna kampanja Slovenija Make New Memories je vsekakor pripomogla k temu. Čestitke torej za ustvarjanje novih spominov. Sliš skoraj kot Total Recall ali pa kaj podobnega. Zelo do ustvarjanja novih spominov, to je bil dober za kakšen tak futurističen thriller naslov tudi. Če koga zanima, ker ni vestno prešteval nagrad, ostali sta nam še 2 potej, in sicer Najdigitalna agencija in generalni spletni prvak, ampak zdaj zaploskajmo zmagovalcem trenutne kategorije za najdigitalno kampanjo 2017.
Mene ste dobili, ker sem videl Jezerško šmora, to moram povedati. No, to je. Predzadnja nagrada, predzadnji Websi spletni prvak, pa za najdigitalno agencijo. Najdigitalna agencija 2017 je Agencija Mediodrom. Mediodrom je strastna ekipa digitalnih strokovnjakov, ki snuje odmevne digitalne zgodbe. S strateškim pristopom in poglobljenim znanjem ustvarjajo izstopajoče komunikacijske rešitve s poudarkom na digitalu, ki naročnikom prinašajo izvrstne rezultate. Njihovo vodilo pri delu in odnosih s naročniki je odličnost, k čemur stremijo na vsakem koraku. Čestitke Mediodromu. Dobro, da ni prišla cela ekipa, samo ožje jedro. Tu parketu Jazzy razgleda. Čestitke Mediodromovcem za Websija, najdigitalne agencije. Zdaj pa nam ostaja samo še zadnji, največji Websi. Kdo je generalni spletni prvak? Če bi bili mi zdaj neka hiša, ki bi od vas pobirala 4 evre mesečno, bi sledilo 26 minut oglasov, ampak nismo. Lahko pa nam date vsak po 4 evre, če hočete, tega se ne branimo. Zato, ker preidimo k srži. Generalni spletni prvak Websi 2017, digitalizacija odličnosti in odličnost digitalizacije je tuš. Generalni spletni prvak 2017 je mobilna aplikacija Triglav Vreme, zavarovalnice Triglav. Namen posodobljene aplikacije je uporabnikom na enem mestu ponuditi še obširnejšo vremensko napoved in celovit vpogled v vse ključne vremenske informacije, in sicer na hiter, enostaven in uporabniku prijazen način. Hkrati je zavarovalnica ohranila preventivno noto opozarjanja na nevarnost, zato je to še vedno edina vremenska mobilna aplikacija v Sloveniji, ki vključuje opozorila na vse nevarne vremenske dogodke, ki jih izdaja Arso. Čestitke, dejansko ta aplikacija zgleda dobro, ker deluje, ker so vedeli, da bom danes jaz tukaj le vodil na odru in so za Bežigrad že razglasili nevarnost poplav zaradi mojega znoja. Tako da, evo, čestitke. Drug let morate narediti aplikacijo, ki korake šteje. Tako da, to je to. Najlepša hvala seveda vsem, ki ste sodelovali. Hvala Roku, hvala Matiji, hvala prijaviteljem, hvala žirantom, hvala seveda udeležencem in hvala vsem, ki ustvarjate digitalne vsebine in tudi, če jih mešate z offline stvarmi, se pravi stvarmi iz živega sveta, ne zamerimo. Najlepša hvala še enkrat vsem sponzorjem, brez katerih Websi dneva in pa potem seveda Websi nagrad spletnih prvakov ne bi bilo. To so Lidl Slovenija, Marketing magazin, Weekend Media Festival, agencija Spekto, Hit Radio Center, Večer, Slovenska tiskovna agencija, Europlakat, IAB Slovenija, Edition Digital, Računalniške novice, Network, Akademija, Elaborat in Pikant Photography. Preden se razidemo, poslovimo iz dvorane, ker sezona še nadaljuje. Tukaj da boste lahko prejeli naše Websi 2017 almanahe, albume, kakor jim želite reči. Vabimo vas ven na pogostitev. Pokrovitelj vina je Lidl Slovenije, za catering skrbi Kino Bežigrad. Glasba, ob kateri se bomo družili, pa je delo, oziroma pokrovitelj glasbe je Radio Center. Tukaj piše, tako, pokrovitelji Radio Center, tako da druženje ob glasbi, mreženju, ne pozabite, hashtag digitalna odličnost, digitalizacija odličnosti in odličnost digitalizacije, oziroma hashtag Websi, če ste rahlo že spili preveč tega vina in ne morate več natipkati toliko znakov. Zunaj je fotozid, vabljeni, da se fotografirate pred njim.
Seveda vabimo še enkrat vse nagrajence, da se fotografirate tudi pred fotosteno in to mislim, da je to. Najlepša hvala vsem, ki ste bili z nami, ne samo od poldneva naprej, ampak ki ste z nami že vse od pomladi, ko smo začeli zbirati prijave. Naslednje leto se vidimo še boljši, še močnejši, še večji in, kar se meni tiče, upam, da ne še širši. Resno, skušal sem 4 kile v zadnje pol leta, tako da nekam gre. Ja, ampak to zato, ker sem se na zadnje tehtal v zimskih cunah, pa v poletnih. Tako da ja, gremo ljudje. Vina in glasbe in cateringa.